Dejan Bajt. Dejan Bajt, najprej iskrene čestitke za zmago prejšnji teden v našem glasovanju. Hvala, me je kar malo presenetlo. No, priborili ste si ga zmago na avstrijski dirki v Velsu. Nam lahko na kratko poveste, kako ste prišli do te zmage pred dnevi? Ta zmaga ni bila načrtovana. Dirka smo v bistvu, to je bila dirka na kombinacije, take dirke mi ustrezajo. Na take dirke je treba, nikoli se ne vem, kateri je kapetan, tako da. V bistvu se je odvijala dirka, že od štarta smo imeli noter iz Roberta Petnjega pa Mateja Mugerlja, ki sta dirkala, oziroma je vse kazalo, da bo bek prišel do konca in sem bil prepričan, no, da ima bo uspelo, potem pa nekako Avstrijci niso bili zadovoljni, bek je prišel nazaj in spet se začelo. Takrat pa sem svoje skoristil jaz, 3 kilometre do cilja sem napadel, sledili so še 3 kolesari in pa klubski kolega Golčer, potem pa smo složno, taktično oddirkali zadnje 3 kilometre in v šprintu sem opravil svoje in slavil. No, danes ste nastopili na mednarodni dirki v Banja Luki. Kako se je vse skupaj končalo danes za vas in za vašo ekipo Perutnine iz Ptuja? Ja, kar dober vikend je za nami spet. Trenutno blestim Matej Marin, včeraj na kriteriju zasedel drugo mesto, danes tudi. Zgodil se je šprint glavnine, kar sicer ni bil razplet po naših željah. Po hoteli šli smo na beg, pa vendar na koncu se je vse tako izteklo, da je, so prišli na svoj račun hitri kolesari šprinteri in zaenkrat je Matej Marin v tako dobri formi, da je zasedel drugo mesto. Malo pa je manjkalo, pa bi lahko bilo mogoče tudi zmaga. In kateri so vaši cilji v nadaljevanju sezone? Verjetno največji cilj za celotni klub Perutnine iz Ptuja, dirka po Sloveniji? Ja, tako je. Dirka po Sloveniji ostaja cilj, glavni cilj ekip, tako kot vseh ostalih slovenskih ekip. Tam računamo na Roberta Vrečera in pa Jureta Golčerja, ker sta oba ekstremna hribolazca in sta formo podredila samo dirki po Sloveniji. To je glavni cilj sezone, vendar pa takoj so že drugi cilji, že drug teden nastopimo na dirki po Črni gori, ki je tudi zelo hribojeta in spet ustreza zanima, bomo dirkali na Niju in pa spet čez 14 dni dirka po Poljski in če omez do dirke po Sloveniji se še najde kak cilj. Pa potem državno prvenstvo in praktično do konca sezone. No, na vsako dirko, ko pridemo, imamo cilj, gremo na rezultat, tako da cilj je veliko, glavni pa je dirka po Sloveniji. Ja. No in kako se počutite v klubu, kolesarskem klubu Perutnina Ptuj? Koncu koncev gre za tudi kar močno zasedbo. Tukaj je že nekdani proturovec Jure Golčer, pa kot ste že sami dejali, tudi odlični hribolazec poleg Golčerja, Robert Vrečer, pa tudi Matej Mugerli, ki ima tudi že nekaj uspehov na enih največjih dirk na svetu. Kako se počutite te mladi kolesari v taki kolesarski druščini? Ja, smo kar, zame je kar nekako taka čas, da lahko dirkamo boku zraven s prenaštetimi, ki ste jih omenili, z Mugerljem, Golčerjem, z Vrečerjem in pa z vsemi, ker se veliko se od njih učimo, pa oni predajo znanje na nas. Je pa kar ja neverjetno, kako se je ekipa skupaj nabrala. Še lani v bistvu se ni, noben ni pričakoval, da bo letos tak močna ekipa. Zdaj smo pa, mislim, jaz bi kar rekel, da smo najboljša ekipa v Sloveniji. In tega so ostali tudi zavedajo. Kakšno je stanje v klubu iz Ptuja? Včasih je bil ta klub na zelo vrhunski ravni, na to je vse skupaj začelo propadati. Zdaj se ta ekipa nekako vrača na površje, spet zbira tiste najboljše kolesarje v Sloveniji. Kakšne so sedaj razmere v klubu v letošnjem letu že? O, razmere so dobre. Nazaj se postavlja klub na stara pota. Že letos mislim, da bomo po številu dobrih rezultatov se kar približali tistim res dobrim letom Perutnine. Smo prepričani nove dobre rezultate, tako da klub stoji in se bo verjetno še okrepil v prihodnosti. Dejan Bajt, hvala lepa za te besede, srečno pot domov in seveda veliko uspeha vam in vašemu klubu v nadaljevanju kolesarske sezone.